Če se želite peljati z vlakom po ozkotirni železnici in živite v Sloveniji, to lahko trenutno storite v Muzeju premogovništva Slovenije v Velenju ali v podzemlju Pece. V tem primeru se boste v vagonih za prevoz rudarjev peljali po industrijskem tiru širine 600 mm. V Zrečah so usposobili nekaj 100 metrov tirov z razmakom 760 mm, turistična vožnja pa še ni mogoča. Za daljšo vožnjo treba v Avstrijo, Nemčijo ali Italijo. Zelo dobra možnost pa je Srbija. Tam po izjemno slikoviti progi z razmakom tirov prav tako 760 mm poleti vozijo po 3 vlaki dnevno. Vlak svojo pot začne v Mokri gori in pelje do dobrih 15 km oddaljenega Šargan-Vitasija ter nazaj. Gre za del nekdanje povezave med Beogradom in Sarajevom. Večino teh prog so zgradili za časa Avstro-Ogrske med letoma 1902 in 1906. Povezava iz Sarajeva je prečkala Romanijo in se spustila do sotočja Drine in Lima. Eden krak je peljal proti Višegradu, drugi pa proti Priboju. Železnico Višegrad-Užice so zgradili kasneje v Kraljevini Jugoslaviji in Šarganska osmica predstavlja del te trase. Prvi vlak je po njej zapeljal leta 1925, ukinili so jo leta 1974, odsek Višegrad-Sarajevo pa leta 1978. Po dobrih 2 desetletjih so železniški navdušenci predlagali, da bi progo oživeli na najzanimivejšem odseku čez planino Šargan in 1. septembra 2003 je po njej prvič peljal muzejski vlak, imenovan Nostalgija. Dobro tretjino proge so speljali po predorih. Teh je 22 in skupaj merijo skoraj 5,5 km. Vlaki med 3 postajami vozijo še po 5 mostovih. Največji naklon proge znaša 18 promil. Leta 2010 so obnovili še odsek med Mokro goro in Višegradom, po katerem pa muzejski vlak pelje le priložnostno za skupine, ki ga zakupijo. Je pa carinik na meji med Bosno in Hercegovino ter Srbijo rekel, da vlaka tam ni videl že leto dni. Proga je postala turistična atrakcija, ki jo obiskujejo ljudje z vsega sveta. Letno po njej prepeljejo med 70 in 90 tisoč potnikov. Karte je sicer mogoče kupiti neposredno pred vožnjo, a priporočamo rezervacijo. Vlake vlečejo dizelske in parne lokomotive, toda po leti 2022 so vozile samo dizelske. Dizelske lokomotive so rabljene kupili v romunskih premogovnikih. Gre za 4-osne dizel-hidravlične stroje, katerih izvirni motorji so zmogli 450 konjskih moči. Eno so leta 2012 v Niškem lokomotiva AD posodobili in vanje vgradili Cumminsov motor s 600 konjskimi močmi. Ta je tudi vlekla naš vlak. Kompozicijo tvorijo vagoni iz različnih obdobij. Večina je zasteklenih ter za zimske razmere opremljenih s parnim gretjem. Večina. Tako proga kot vozni park spadata pod okrilje srbskih železnic. Ob dizelskih lokomotivah so vozne parna lokomotiva Elza in tako imenovani kraljici Šarganske osmice serije 83. Ta serija ima 4 pogonske osi z razporedom 0,4:1, zmore 400 konjskih moči in najvišjo hitrost 35 km/h. Premer pogonskih koles je 900 mm, teža lokomotive v službi pa 36 ton. Elza trenutno stoji na postaji Mokra gora. 83 smo videli v remizi oziroma korilnici na postaji Šargan-Vitasi, sestrska 83-173 in rudniška lokomotiva 25-27 stojita pod nadstrešnico. Lokomotiva 83-173
je vozila v času našega prvega obiska na tej progi leta 2011. Neuradno so nam povedali, da na paro trenutno ne vozijo, ker so lokomotive potrebne vzdrževalnih del, predvsem pa ureditve papirnih dovoljenj. Tale drezina je vozila na dan našega obiska, a ker smo bili prepočasni, smo jo lahko le fotografirali. Vlak je na postajo Šargan-Vitasi pripeljal po voznem redu. Na najvišji postaji vedno lahko vidimo zanimiva železniška vozila. Od različnih vagonov in lokomotiv do zgibnega traktorja, ki jih premika. Železničarji so lokomotivo priključili na drugi konec vlaka in proti Mokri gori spet speljali po voznem redu. Navzgor kompozicija pelje brez ustavljanja, saj je naklon velik in vlak težje spelje. Navzdol pa se zaradi čudovitih razgledov večkrat ustavi. Za celotno 31-kilometrsko pot lokomotiva porabi okoli 50 litrov dizelskega goriva, kar na prvo žogo ni ravno malo. Toda premaga 300 metrov višinske razlike in pri tem vleče 5 vagonov, v katerih je do 180 potnikov. Navzdol se vlak ustavi na postaji Jatape, kjer nikoli niso prodali nobene vozovnice, saj gre za izogibališče in obenem razgledno točko. Vlak se je pred končno postajo še dvakrat ustavil na razglednih ploščadih, od katerih je najatraktivnejši pogled z Golubiča, kjer se vidi proga v več ravneh. Na cilj vlak spet pripelje po voznem redu. Še 2 spominski fotografiji in se odpeljemo naprej z obljubo, da se še vrnemo, saj tukaj vedno najdemo kaj novega. Leta 2011 je bilo takole, tako je pa danes. Glavna atrakcija seveda ostajajo delujoči oskotirni vlaki, ki privlačijo mlade in stare.